dana najljepše mjesto na svijetu.
Thank you.
Dober večer vsem skupaj, lep pozdrav v imenu Državne volilne komisije. Zaprta so tudi volišča drugje, tako da je prišel čas, da vas seznanim z rezultati današnjega glasovanja, katerega se je udeležilo 24,01 odstotka volivk in volivcev. Odstotek prejetih glasov je naslednji. Slovenska demokratska stranka SDS 24,86 odstotka, NSI in SLS 16,46 odstotka, Verjamem lista dr. Igora Šoltesa 10,50 odstotka, Desus demokratična stranka upokojencev Slovenije 8,16 odstotka, Socialni demokrati in stranka evropskih socialistov 8,05 odstotka, Pozitivna Slovenija 6,62 odstotka, Koalicija Združena levica, demokratična stranka Dela DSD, Iniciativa za demokratični socializem IDS in stranka za ekosocializem in trajnostni razvoj Slovenije TRS 5,48 odstotka, Kacin konkretno 4,86 odstotka, Slovenska nacionalna stranka SNS 4,05 odstotka, Sanjska služba 3,59 odstotka, Piratska stranka Slovenije 2,58 odstotka, Solidarnost 1,67 odstotka, Državljanska lista in zavezništvo liberalcev in demokratov za Evropo 1,12 odstotka, Zares 0,91 odstotka, Zeleni Slovenije 0,73 odstotka in Slovenski narod 0,35 odstotka. Upozarjam, da so rezultati sicer uradni, vendar začasni in delni, ker bo treba počakati še na glasove iz domovine jutri in prihodni ponedeljek iz tujine. Po teh začasnih delnih rezultatih bi bila delitev v tem trenutku naslednja. Slovenska demokratska stranka SDS 3, NSI in SLS 2, Verjamem lista dr. Igorja Šoltesa 1, Desus demokratična stranka upokojencev Slovenija 1, in Socialni demokrati in stranka evropskih socialistov en sedež. Več podatkov bo v naslednjem trenutku na ekranu. Še enkrat samo opozorilo, rezultati uradni, vendar delni in začasni. Hvala lepa. Dragi sodržavljani, dragi prijatelji in Slovenci, tale nagel me spominja na tri zelo pomembne stvari. Prvo so delavske pravice, ki so nam jih vzeli. Drugo je enakopravnost žensk, ki so nam jo vzeli. In tretje je volilna pravica, ki nam je niso vzeli, ampak so nam jo priskutili. To dokazuje nizka volilna udeležba danes. Ampak v Združeni levici verjamemo, da naš čas prihaja, kar kaže tudi naš dober rezultat na teh volitvah. Prvi smo ponudili novo politiko novega upanja, politiko prenehanja zategovanja pasu in politiko sodelovanja in delavskih pravic. Hvala. Bravo.
Dobro večer, lep pozdrav. Sem Luka Mesec iz Združene levice in Inicijative za demokratični socializem. Moj kratek komentar današnjega volilnega dne bi bil, da je etablirana slovenska politika danes dobila najmanj dva opomina. Prvi opomin je nizka volilna udeležba, ki jasno kaže na to, da so državljani in državljanke, prebivalci in prebivalke Republike Slovenije v zadnjih 20 letih popolnoma izgubili zaupanje v obstoječo politiko v tolikšni meri, da se jim niti ne zdi več vredno iti na volitve. Drugi opomin etablirani slovenski politiki pa je uspeh Združene levice, ki je kot prva socialistična sila v zadnjih 20 letih že na svojem prvem preizkusu dobila 5,5%, kar je samo 1% manj od rezultata Združene levice in 2% manj od rezultata socialnih demokratov, torej doslej dveh največjih strank na slovenski levici. To je jasen pokazatelj, da se podpora obstoječim politikam niža in da je Združena levica prihodnost slovenske levice. Lepo zdrav sem skupaj, sem gluha, sem zelo zadovoljna z rezultati, želela pa bi opozoriti na en problem. Medijska dostopnost gluhim, recimo televizija danes, sem prižgala, gledala, ni bilo tolmača, ni bilo podnapisov v živo. Želim, da so vse televizije v živo objavljene tudi skupaj s tolmačem. Naprimer, malo prej ni bilo tolmača, tudi Pop TV in vse televizije bi morale imeti tolmača, zato da bi gluhi lahko spremljali volitve. In tudi pač glede politike v Sloveniji so zelo umaknjeni na stran. Prosim, če to v prihodnosti upoštevate. Hvala vsem. Dobar večer. Jaz bom po svoji navadi kratek. Lahko rečem, da sem razočaran predvsem nad tem, ker je povprečen slovensk volivec, ne volivec, ne pride na volitve. No, to je tudi eden od razlogov za to, da nismo uspeli. Nažalost so se zgodile nekaj neprijetnih stvari, na eni strani šlo za razpad stranke, vendar ne glede na to, bi moral pridobiti več glasov. Očitno pa sem pokazal, da sem zelo nepolitičen politik, takšen pa nameravam tudi ostati. Hvala. Dobar večer, jaz bi pa profesor Micegru čestitil na dobrem rezultatu, to je samo njegov rezultat, kajti po kongresu stranke Pozitivna Slovenija so nekateri člani skupaj s predsednico vlade odšli stranke, tako da nimamo podporo praktično nikogar od stranke, ker je bila ocena, da ga pustimo samega in da pokaže tisto, kar zna in zmore. Žal mi je, da ni v Evropskem parlamentu, ker je to škoda za Slovenijo. Bil je edini, ki je zelo jasno povedal, da bo mislil svojo glavo in da bo vesel, če bo imel nizek indeks lojalnosti. Žal je udeležba bila nizka, ampak volivci imajo vedno prav, tudi tisti, ki ne pridejo. Čakamo državnozborske volitve. Srečno. Spoštovane, spoštovani, dovolite samo par besed. Prvo seveda zahvala vsem volivkam in volivcem, ki so dali svoj glas in ki seveda so verjeli, da lahko tudi z vstopom nove alternative na politični parket dosežemo rezultat, ko smo ga dosegli danes. To je seveda prvi korak na tisem, kar smo napovedali že na začetku, torej aktivnem vstopu v slovensko politiko. Hkrati bi se zahvalil seveda tudi vsem tekmecem in čestitov vsem, ki so seveda dobili mandat. Zahvalil bi se vsem kolegom, ki so delovali v tej kampanji, torej tudi tekmecem za korektno kampanjo in ob tem seveda si želim, da tudi v prihodnosti najdemo način, po katerem bi pokazali, da seveda se moramo naučiti
živeti skupaj, ker imamo samo eno državo in naša naloga je seveda, da delamo v dobro vseh. Hvala. Dobro večer. Najprej čestitke zmagovalcem, čestitke vsem poslankam in poslancem, ki so bili izvoljeni in posebej čestitke seveda naši kandidatki, naši favoritki Tanji Fajon. Socialni demokrati nismo posebej zadovoljni z izidom teh volitev, ampak v vsakem primeru imamo vsaj eno kandidatko, ki je izvoljena za poslanko. Nismo zadovoljni tudi z izidom, ki smo ga dosegli na evropski ravni. To razumemo seveda kot na nek način nezaupanje politiki, ki smo jo zagovarjali in ki jo zagovarjamo. Jaz mislim, da to za Evropo ni dobro, mislim, da za Slovenijo to ni dobro, ampak politični boj se nadaljuje, mi se pripravljamo na volitve v državni zbor. Prepričan sem, da bomo v teh mesecih strnili vrste in pokazali, da si zaslužimo večje zaupanje ljudi v Sloveniji, ker je edino to obet za spremembo na bolje. Poudarjamo in ostajamo zvesti svojim jasnim sporočilom. Mi smo za socialno Evropo, mi smo za Evropo, ki naj ukine trojke, mi smo za Evropo, ki naj upelje davek na finančne transakcije, ki naj zagotovi mladim delovna mesta in ki naj logiko špekulativnega kapitala, ki je zdaj vladal pod neoliberalno ideologijo, spremeni v delovna mesta in v vero v ljudi. Isto politiko bomo in zagovarjamo tudi v Sloveniji. Mi smo proti razprodaji slovenskega premoženja. Mi smo za to, da mladina dobi perspektivo v tej državi, torej za delovna mesta, za vlaganje v delovna mesta. Mi smo za to, da se ukrepi javno šolstvo, da se ukrepi javno zdravstvo in za to, da starejših ljudi ne bo strah, torej za varno starost, za pokojnine in za udejanjene pravice invalidov. Torej, to je naša politika, s katero socialni demokrati stojimo in padamo in seveda računamo na to, da bodo ljudje odločali tudi po premisleku o ekipah. Mi imamo močno ekipo, imamo odlično poslansko skupino in poslance, ki bojo še naprej kandidirali, imamo odlično ministersko ekipo, ki se je izkazala v tem letu in še v prejšnjih vladah. Torej, imamo ekipo, imamo mednarodne povezave, s katerimi bomo šli tudi v bitko. Zdaj pa bi želel, če še novo izvoljena poslanka Tanja Fajon poda izjavo. Izvoli, Tanja. Hvala lepa. Jaz bi se želela najprej ob tej priložnosti seveda zahvaliti vsem volivkam in volivcem za izraženo zaupanje. Hkrati želim čestitati vsem na novo izvoljenim poslankam in poslancem Evropski parlament. Jaz sem prepričana, da bomo socialni demokrati, na žalost z enim poslanskim mandatom, ampak vendarle nadaljevali naše poslanstvo z vso odgovornostjo. Svoje delo nameravam nadaljevati tako kot do zdaj, z veliko energije na področjih, na katerih sem že do zdaj delovala. Socialni demokrati bomo od jutri naprej razmislili, prepričana sem, da bomo zbrali sile, strnili svoje vrste in uspeli pridobiti zaupanje volivcev tudi do državnozborskih volitev, ki šele prihajajo. Hvala lepa.
Spoštovani in spoštovane, v imenu stranke Solidarnost se najprej zahvaljujemo vsem tistim voljivkam in voljivcem, ki so oddali svoj glas za našo stranko in nam s tem izkazali zaupanje. Obžalujemo, da smo svoje sporočilo, s katerim smo nagovarjali slovenske voljivke in voljivce, nagovorili tako zelo majhno število tistih, ki so danes na volišča prišli. S tem so pravzaprav voljivci in voljivke v Sloveniji pokazali, da politiki, kakršno v Sloveniji imamo, ne zaupajo. Tega si zagotovo ne želimo niti mi, niti kdo drugi. Drugo, kar prav tako obžalujemo, je to, da med izvoljenimi poslanci in poslankami, ki bodo zastopali Slovenijo v Evropskem parlamentu, da je večina tistih, zoper katere večina slovenskih državljanov in državljank izraža visoko stopnjo nezadovoljstva. Čestitamo vsem tistim, ki so si pridobili za dosti zaupanja med voljivci in voljivkami z željo, da bi nas zastopali ustrezno in tako, kot si kot državljani in državljanke zaslužimo. Sodimo, da je med izvoljenimi poslankami in poslanci premalo tistih, ki so z levega političnega pola, kar seveda spet pomeni, da imamo na nek način izmaličeno voljo državljanov in državljank, ki v tej državi živimo. Čestitke vsem, ki so na novo vstopili v slovensko politično areno in za katere sodimo, da imamo vsi skupaj povezani več možnosti, kot se je to pokazalo o prvi priložnosti. Spoštovani in spoštovane, danes je demokracija v Sloveniji doživela novo zaušnico. Tako slaba volilna udeležba, kot smo jo beležili na tokratnih volitvah v Evropski parlament, je neko sporočilo, novo sporočilo slovenski politični eliti, slovenski politiki kot taki in stranka Solidarnost nastala je iz petih ustajniških gibanj, v tem trenutku še ni dosegla tistega števila ljudi, ki so pred letom, dvema letoma nagovarjali, protestirali, kričali proti politični eliti. S svojim rezultatom seveda nismo zadovoljni, ampak bomo delali trdno naprej, gradili tiste, na podlagi tistih načel, vrednot, ambicij, ki smo jih izkazali in izkazovali v preteklih mesecih od našega nastanka. Če bi se bila alternativna leva politika sposobna povezati in dogovoriti pred evropskimi volitvami, bi danes na tisti listi izvoljenih morda stal tudi poslanec zavezništva, levega zavezništva za Slovenijo. V ponedeljek 26. maja, torej jutri, je nova priložnost, da sedemo in nadaljujemo svoje delo, svoje pogovore v imenu pravične in solidarne Slovenije, ki jo, verjamem, vsi želimo in pričakujemo. Hvala. Vsem lep pozdrav. V stranki Desus smo izredno zadovoljni z volilnim izidom. Prvič bo stranka Desus imela svojega poslanca v Evropskem parlamentu, ki bo zastopal interese starejših. Ob tej priložnosti bi se zahvalil vsem volivkam in volivcem, da so nam zaupali svoj glas. Prepričan sem, da evropske volitve pomenijo dobro popotnico za stranko Desus. Vemo, da v letošnjem letu nas čakajo še parlamentarne volitve, lokalne volitve in mi smo prepričani, da bomo dosegli dobre rezultate. Ne zaradi stranke Desus, ampak zaradi upokojenk in upokojencev, zaradi starejših, zaradi invalidov, ki potrebujejo družbeno pomoč, ki potrebujejo socialno državo in zato se bo stranka Desus borila tudi v Bruslju. Prvič se bo v Evropskem parlamentu
v Bruslju, v Strasburgu slišal glas slovenskih upokojencev, invalidov, starejših in verjemite, mi bomo storili vse, da tudi na ravni Evropske unije dosežemo ustrezno zaščito za vse starejše in za vse tiste, ki potrebujejo tudi socialno državo. V Bruslju bomo zagovarjali socialno državo, bomo zagovarjali nova delovna mesta, zlasti za mlade, ker se zavedamo, če bodo mladi zaposleni, bodo tudi pokojnine varne. In to delo nas čaka ne samo tukaj v Sloveniji, ne samo tukaj v Ljubljani, ne samo po občinskih svetih, ampak tudi v Evropskem parlamentu. Jaz bi čestitil našemu kandidatu, gospodu Ivo Vajglu, za odličen rezultat. Zahvalil bi se tudi Zvezi društev upokojencev Slovenije, s katerimi smo odlično sodelovali in mislim, da to strateško partnerstvo daje Sloveniji novo moč zlasti pri varovanju socialne države, pri varovanju starejših in pri varovanju invalidov. Ne smemo pozabiti na te družbene skupine, ampak glede na medgeneracijsko sodelovanje ne bomo pozabili tudi ne na mlade, ker vemo, da na mladih stoji prihodnost in mladi lahko tudi računajo na stranko Desus. Hvala lepa. Jaz bi v tem trenutku poudaril neko pozitivno, ljubeznivo razpoloženje v tej dvorani. Čestitali smo si predstavniki vseh političnih strank, tisti, ki se danes čutijo kot zmagovalci in tisti, ki niso bili uspešni. Jaz bi si želel, da bi to takšno atmosfera postala značilnost slovenske politike, da bi se tolerantnost do vseh, ki mislijo drugače, da bi se dosledno in pravilno prakticiranje demokracije udomačilo pri nas, da bi postala Slovenija država, v kateri se spoštuje zakon, ustava in človeško dostojanstvo. Zahvalil bi se vsem našim volivcem, volivcem naše liste, tistim, ki so si danes vzeli čas, nekaterim je bilo težko priti do volišča, ampak so vseeno prišli. Mi smo se predstavili z eno temo, ki je bila dominantna tema in bo dominantna tudi v mojem naslednjem petletnem mandatu. To je skrb za dostojanstvo, za materialni položaj, za socialni status starejših. Starejših je čedalje več v Evropi in njihov položaj se v bistvu drastično slabša. Danes seveda nihče ne more reči, da se da v Sloveniji dostojno živeti z pokojnino, ki je okrog 500 evrov. S tem je težko živeti. Posebej še, če si starš in če veš, da tudi tvoji otroci pričakujejo od tebe podporo. In seveda ni vprašanje, ali jo dobijo ali ne. Nobenemu od nas, ki imamo svoje otroke, jaz imam 3 sinove, ni treba posebej pripovedovati, da je skrb za mlade v družbi izredno pomembna, da brez šanse, brez prave, poštene šanse mladim ni uspešne družbe. Se pravi, tukaj gre za 2 stvari, ki nista v nikakršni kontradikciji. Mislim, da je to vsebina sodobnega medgeneracijskega dialoga in jaz se bom trudil, da bom to prenašal tudi v Evropski parlament. Tam imamo že vnaprej zagotovljeno sodelovanje. Sodelovanje tudi strank, ki predstavljajo starejše ljudi iz drugih držav, ki so danes ravno tako zabeležile vidne rezultate na parlamentarnih volitvah. Povezali se bomo in dali skrbi za starejše potrebno etično dimenzijo, ki bo nam omogočila, da postavimo nove standarde, splošne standarde na evropski ravni za skrb za starejše, za invalide, za marginalizirane
skupine, za vsakogar, ki se čuti ogroženega. Na koncu bi rekel samo to. Večina ljudi v Sloveniji me pozna kot človeka, ki se je v glavnem ukvarjal z zunanjimi zadevami. Jaz se seveda nameravam ukvarjati z zunanjimi zadevami tudi v bodoče. V preteklosti sem se skoraj da izključno posvečal problemom, ki so bili najtežji, ker so ljudje trpeli, ker je bila nevarnost vojne, ker so bili tako imenovani zamrznjeni konflikti. S tem se nameravam ukvarjati tudi naprej, zato ker imam ugled in znanje in me sprejemajo kot človeka s kredibilnostjo, da se ukvarja s takšnimi problemi. Ampak kot rečeno, naša prva skrb so starejši in to svojo zavezo nameravam izpolniti od prvega dne do zadnjega dne. Hvala lepa za pozornost. Marko Mitja Feguš, Zeleni Slovenije. Za razliko od drugih bi upravičil vse mlade intelektualce, vse, ki danes iščejo službo in delo v Evropi, ki je postala naša domovina. Ti so nam zaupali, da volimo tiste, ki bodo najbolje opravili naloge, ki jih je treba v matični domovini opraviti za Evropo in ki jih mora Evropa ustvariti za Slovenijo. Ob tem je treba reči, da so Slovenci tudi koroški Slovenci in da so na Koroškem in v Avstriji dosegli izjemen uspeh v četrti skupini evropskih, ki je dobila 58 mest v Evropskem parlamentu in sicer 15% med Avstrijci so tudi naši rojaki, je tudi minister Holub, ki izvira iz Ptuja, je deželna in zvestna poslanka, ki dela na območju okolja. In 27. junija bo izdelala masterplan na področju ekologije in energetike, ki bo bistveno zarezal tudi v rešitve na tem področju oziroma za območje Slovenije. Zeleni Slovenije se zavzemamo za vse družbene sloje in za vse genome, za vse živo, kar je na tem naši materi zemlji, za katero je poskušala Južna Amerika vzpostaviti posebno deklaracijo, ker kar se naravi jemlje, je treba vračati. Zato puhlic ideološke narave, sporov, prepirov in podobnih zadev Zeleni Slovenije in Zeleni Evrope ne vnašamo v evropski kulturni prostor. Naši intelektualci, kulturniki, ki delajo po celem svetu, moji otroci so trije, vsi so v svetu, ampak ko so v svetu, se počutijo še bolj zavezani Sloveniji in še bolj slovenskemu občestvu. Zeleni Slovenije smo marsikaj povedali programskega, konkretnega in delamo na lokalnem, regionalnem nivoju in si prizadevamo za Evropo v regiji, ne za Evropo razdeljenih strank in razdeljenih osebnosti, razdeljenih pogledov. Mi si prizadevamo za integracije, kajti, če je bilo 19. stoletje Pax Britannica, 20. stoletje Pax Americana in 21. stoletje Pax Aziensis, moramo to združiti, kajti zemlja je samo ena in iz nje genomi našega bitja in stvarstva ne smejo izginiti. Hvala lepa. Dobro večer, spoštovane gospe in gospodje.
Jaz sem vesel rezultata, ki ga je dosegla skupna lista Nove Slovenije in Slovenske ljudske stranke. Vesel sem ga osebno, veseli ste ga obe stranki, ki sta z dvemi mandati prispevali k zmagi pomladne strani in s tem tudi k okrepitvi Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu. Doživeli smo izredno intenzivno kampanjo, šli smo po vsej Sloveniji, doživeli naklonjen odnos ideji povezovanja, ki ste ga pokazali ti dve stranki in vidimo velik pomen tega rezultata tudi za bodoče projekte skupnega sodelovanja, do katerih bo prišlo že pri prihodnjih volitvah, tako predpostavljam, ampak več o tem bosta gotovo povedala predsednica Nove Slovenije in predsednik Slovenske ljudske stranke. Jaz bi se rad zahvalil volivkam in volivcem za tako močno podporo in to seveda nas krepi v prepričanju o pomembnosti evropskih volitev in seveda zastopnikov Slovenije v Evropskem parlamentu. Hvala lepa. Lep dobro večer sem zbranim. Dovolite, da tudi sam v začetku izrazim zadovoljstvo nad rezultatom, ki ga je dosegla skupna lista in izrečem iskreno zahvalo vsem tem, ki so verjeli v to najbolj evropsko listo, listo, ki stavi na povezovanje, na sodelovanje. Star slovenski rek pravi v slogi je moč in tudi rezultat skupne liste je skupen rezultat vseh osmih kandidatov in kandidatk, rezultat dveh strank in rezultat vsem ljudi, ki so verjeli v to, da je v Sloveniji nastopil čas, da je treba znati sodelovati in se povezati za evropske volitve. Izziv, ki je bil danes poplačan z tem rezultatom, zagotovo prinaša tudi obvezo za nadaljne delo. Pred nami je cela vrsta volitev, tako lokalne, kakor tudi po vsej verjetnosti državno-zborske, in zaveza tega rezultata, zaveza sodelovanja je zagotovo tudi odgovornost obeh vodcev strank, da to nadgradimo in tudi uresničimo na državno-zborskih volitvah. Danes smo druga najmočnejša skupina na teh volitvah. Prepričan sem, da lahko to, kar smo pokazali in dokazali na evropskih volitvah, naredimo tudi na državno-zborskih in pa tudi na lokalnih volitvah. Še enkrat iskrena hvala vsem, ki ste verjeli v nas. Mi verjamemo v ljudi in prepričali se boste, da bomo tako delovali tudi v celem mandatu, tako v Evropskem parlamentu, kakor tudi doma. Hvala lepa. Vsem državljankam in državljanom, ki so namenili glas skupni listi Nove Slovenije in Slovenske ljudske stranke, se iskreno zahvaljujem. Čestitam tudi vsem osmim izvoljenim slovenskim evropskim poslancem in želim, da bi nas dobro zastopali v Evropskem parlamentu. Hkrati pa seveda sem zadovoljna, da je skupna lista izboljšala skupen rezultat Evropske ljudske stranke v Sloveniji in tudi nakazala pot sodelovanja, konstruktivnega sodelovanja za bodoče skupne projekte in verjamemo, da smo na ta način tudi dali upanje na desnici. Spoštovani, najprej mi dovolite, da se iskreno zahvalim vsem državljankam in državljanom Republike Slovenije, ki so se danes udeležili evropskih volitev. Še posebej pa se zahvaljujem vsem tistim, ki so dali svoj glas za Slovensko demokratsko stranko. Udeležba je takšna, kot je, vsi bi pričakovali bistveno večjo, ampak če bi vsi skupaj, tako mi politiki, kakor tudi mediji, opravili dobro delo, boljše delo, bi bila udeležba na volitva zagotovo še večja. Mislim zlasti na tiste politične subjekte in pa tiste medije, ki so zadnje tedne in mesece bolj spodbujali neudeležbo z svojim protievropejstvom ali pa evroskepticizmom. Danes in zadnje dni se je dogajal drugi največji praznik demokracije na svetu. Takoj za volitvami v Indijski nacionalni kongres so ravno volitve v Evropski parlament največji demokratični dogodek. Jaz sem še posebej vesel, da se trend upada udeležbe na evropski ravni zaustavil.
in da je tokrat volilo več ljudi, več Evropejcev kot pred 5 leti. Deloma je zato krivo, pod narekovaji tudi dejstvo, da Evropa izhaja iz krize. Pred 5 leti je padla v krizo in kriza je zagotovo vplivala tudi na nižjo volilno udeležbo kot volitve poprej. Danes lahko ugotavljamo, da se je v Evropi trend obrnil, na žalost pa še ne tudi v Sloveniji. Vsi skupaj se bomo morali potruditi v prihodnje, da bo situacija tudi pri nas v Sloveniji boljša. Vesel sem tudi zaradi tega, ker so desno-sredinske stranke oziroma članice Evropske ljudske stranke v Sloveniji dobile najboljši izid, najboljši rezultat doslej. Vesel pa sem tudi zaradi tega, ker je tudi Evropska ljudska stranka ponovila zmago tudi na evropski ravni. Res je, da je nekaj mandatov izgubila, vendar je zadržala odločilno prednost pred glavnimi konkurenti, to je socialistično stranko. Jaz bi si tudi želel, da je ta zmaga Slovenske demokratske stranke in prvi znak za začetek političnih sprememb v Sloveniji, prvi znak za udejanjanje nedavno sprejete Majniške deklaracije. Prav tako pa bi si tudi želel, da Slovenija ponudi komisarja, ki izhaja iz zmagovalke evropskih volitev, ali pa da je vsej Slovenska demokratska stranka bolj temeljito vključena v tudi ta proces. Menimo namreč, da filozofija in logika, ki vladata pri imenovanju predsednika Evropske komisije, bi morala veljati tudi na nacionalni ravni, ko se odloča, ko se predlaga tudi kandidate za evropske komisarje. Hvala lepa še enkrat vsem, zlasti pa vsem tistim, ki so se danes udeležili volitev in glasovali za Slovensko demokratsko stranko. Zdaj pa vabim še k besedi dve novi izvoljeni poslanki, kandidatki za Evropski parlament. Hvala lepa za besedo in povabilo k besedi. Tudi jaz bi se seveda najprej rada zahvalila vsem državljankam in državljanom, ki so danes izkoristili praznik demokracije in so se udeležili volitev. Seveda pa še posebna zahvala tistim, ki so glasovali za Slovensko demokratsko stranko, glasovali so za najboljši program in za najboljšo ekipo. Mi smo na volitve odšli s sloganom Slovenija v srcu in obljubljamo, da bomo v Evropo ponesli Slovenijo in da bomo iz Evrope v Slovenijo prenesli več evropskega duha in več demokracije. Hvala lepa. Hvala vsem za vaše glasove. Danes je zmagala Slovenija. Hvala vsem, ki ste se ponovno odločili, da volite Slovensko demokratsko stranko in s tem se kaže tudi bodoča slovenska pomlad, ki se že prebuja in se mora ponovno zgoditi. Zato vabim vse, da se udeležite vseh volitev, ki so še pred nami in zaupate glas tistemu, za katerega menite, da bo popeljal Slovenijo iz krize. Sama bom ponesla Slovenijo v Evropo in s tem tudi Primorsko v Evropo. Še enkrat hvala lepa. Naj se na koncu zahvalim tudi vsem imenu kolegice Patricije in pa Romane, tudi vsem, ki so bili na naši listi in ki so prav tako pripomogli, da smo mi trije izvoljeni v Evropski parlament. To je Anžetu, Damjanu, Carmen, Vlasti in pa Andreju. Hvala pa tudi volilnemu štabu in vsem, ki so zadnje tedne močno garali, da smo prigarali ta odličen rezultat in zmago.
Thank you.